Zdravje se začne v zdravem črevesju. Ali si vedel, da se kar 80% tvojega imunskega sistema nahaja v črevesju? In ko se naša črevesna flora poruši, s tem ogrozimo svoje zdravje. Multibiotik od Sanabele izboljšuje prebavo, krepi imunski sistem in uravnava bakterijsko floro v črevesju. Tako da evo, da vidite mojo vsakodnevno jutranjo rutino, probiotik in malo vodice. In to je to, za zdravo črevesje, za dobro počutje. Sanabela.si